Moramo skrbeti za njo, in da bi bila še bolj lepša, moramo ločevati odpadke in čaditi rožiče in drevesa za boljši zrak. Pomam rad zemljo, skrbi za njo, to je najbolj pomembno. Kadar so smeti na tleh, jaz jih vržem v smeti. Drevo posadim, da počisti zrak. Smeti ločujemo, rumena je embalaža, modra je papir, rjavi je bio, zelena je steklo in črni je navaden. Vedno z mamico gremo v mesto s kolesima. Premajhna oblačila, jaz jih podarim v Afriko. Posadila krompir in da bom jih dala na prezento in da zastavim krompir. Ugasnem vedno luč za sabo. Nasvidenje.